vračala milijarde po 48 urah mrtva. Je, je. Super lige, po mojem mnenju, sploh nikoli ni bilo. Bil je nek poskus ustanovitve neke fantomske lige bogatih, ki ne bi upoštevala nobenega sistema, ne bi upoštevala piramide nogometa v Evropi, tradicije, kulture, zgodovine. In jaz sem mojim delegatom na kongresu, ko so prišli dan pred kongresom, rekel, ko so bili zaskrbljeni, kaj bo z nogometom, sem rekel, dejte mi 24 ur, pa te lige ne bo več. Je takoj prišel odziv iz kabineta predsednika vlade Združenega kraljestva Johnsona. Zelo hitro se je oglasil francoski predsednik Macron in največ so pa seveda pripomogli navijači, ki so uprizorili pravo revolucijo, niso dopustili, da se jih prezira, da se jih ne upošteva in da se jih lahko misli, da se jih lahko kupi. Britanskim premierjem Johnsonom tudi osebno, kdo je koga poklical? So bila v stiku in tudi z njegovim kabinetom sem še danes govoril. Oni so odreagirali odlično. Jaz moram reči, mene je navdušila njihova učinkovitost. Takoj so povedali, da so nam na voljo za karkoli, da bodo šli v javnost z zelo ostro izjavo. In ogromno je pripomogla ta reakcija angleške vlade. Kar je spet zanimivo, ne? Gre za evropski nogomet, objavili so pa sred noči. Očitno za ameriški trg. Kar je posebno razjezil še dodatno nekatere navijače. Predvsem je on predsednik Superlige, ki ni obstaja. To pomeni predsednik ničesar v tem trenutku. Drugič pa jaz že dolgo vem, da si Florentino Perez ne želi predsednika, kot sem jaz. Pa to mi je še večja spodbuda, da Zakaj si ne želi takega predsednika, kot ste vi? Zato, ker si želi predsednika, ki bi ga ubogal. Predsednika, ki bi ga poslušal, predsednika, ki bi naredil tako, kot on misli. Jaz pa poskušam narediti tako, kot mislim, da je dobro za evropski in svetovni nogomet. Ampak zanimivo, ne, kljub? Dejstvo je, da če bo hotel katerkoli klub igrati v našem tekmovanju, bo moral pristopiti do nas in bomo morali stvari, ki so se zdaj zgodile, urediti. Situacija je zelo zapletena in ni zapletena za UEFA. Mi imamo na svoji strani 235 od 247 klubov, smo jih imeli. Zdaj jih imamo pa 244. Vsi so z nami. Jaz sem dobil včeraj od vseh klubov praktično v Evropi SMS-e podpore. UEFA mora spremeniti, da si ne želijo predsednika. Vrata UEFA so odprta. Hkrati pa bo vsakdo moral trpeti posledice za svoje dejanja. In jaz sem enostavno verjel v moč nogometa. Jaz sem v teh petih letih, odkar sem tukaj, spoznal enormno moč nogometa. Nogomet lahko začne ali ustavlja vojne. Nogomet lahko sproža izjemne družbene premike. In jaz sem bil popolnoma prepričan, da posebej v Angliji navijači enostavno ne bojo popustili. In vedel sem tudi, predvsem po reakcijah predsednika vlade Johnsona, pa predsednika Macrona, pa predsednika mađarske vlade Orbana, pa Evropske komisije, da bo tega kmalu konec. Ja, najtežja situacija je bila v soboto zvečer. Ko sem se pripeljal v Švico, potem, ko sem videl, da pravzaprav so ljudje, ki sem mislil, da so mi blizu, mi lagali. In potem, ko prideš v stanovanje, kjer si sam, niti ni družine, vse misli ti grejo po glavi, kaj se bo zgodil z evropskim nogometom, kako ohraniti evropski nogomet. In takrat je bilo najtežje. Ko pa sem se zjutraj naspal in ko sem se zbudil v nedelo, sem bil prepričan 100%, da nam bo uspel. Te zgodbe, ki jo je v zadnjih 48 urah spremlja v svet. Ja, naučil sem se to, da denar ni vse. Da denar ne more kupiti vsega. Da če gre kapital predaleč, pride do izjemnega odziva ljudi. Naučil sem se tega, da
te lahko tudi tisti, ki so ti zelo blizu, izdajo ali pa ti lažejo, ampak jaz mislim še kar naprej verjeti tistim, ki so mi blizu in tako kot sem rekel, rajš vidim, da se lahko pogledam v ogledalo vedno taki, ki pa ne govori resnice, se pa zelo težko. Gospod Ceferin, najlepša hvala, da ste bili naš gost. Hvala vam.